No, kad je to i to vse kako veli problem, bi, pa kaj smo tu pripadniki večinima stanke za res, bi malo potegno iz teh svojih papirjev tudi program stranke za res. Prepričan sem, da velika večina vendar ni tu prisotnih prebrala, pa se motim tega programa, pa vas nagovarjam, da, ker vem, da je to veliki del vsaj področja, ki pokriva podnebne spremembe vaše delo, ne, to so tudi na konvenciji iz stranke pokazali, da nekako cenite, koliko se politika v Sloveniji resno ukvarja z problemom podnebnih sprememb. Ali smo mi stranka, ki bi lahko gradila v tem predvolilnem programu na tej temi, ali smo se našli v povprečju vseh ostalih strank. Osebno sem prepričan, da tudi ostale stranke ne bodo spregledale te za Slovenijo in za svet tako pomembne teme. Podnebne spremembe so pomembni segment našega programa, ki ga imamo tudi v predvolilnem obdobju močno povdarjali. Zanimivo je, da nam sledi, ne, največja vladna stranka, ne, ki je po 40 letih potem tudi sama postavila to problematiko v prvo v sprednje. Zelo zanimivo na precej podoben način kot mi, ne, ampak mi smo bili prvi. No, ve se kdo od koga, ne, tako pa to je prva stvar. Ne pohecali, da program SDS-a leta 2004 je zelo spominjen program SDS-a leta 2000. Ne. Zdaj pa vidimo, da se skrajša čas prepisovanja, da se samo na 14 dni, tako da. Prej so bili 4 dni, smo prepisali program, da je zdaj so pravi samo 14 dni, koli napredujejo. Ampak, kaj hočem reči, verjetno no, se na to, na klimatske spremembe teh volitev ne bo dal dobiti. Naslednje pa gotovo. Ne. Ej, to je z vidika problemov, ki se nam obetajo, in določenih problemov, določenih virov in tako naprej. Ampak kljub vsemu, neodvisno od tega, moramo to temo koristiti močno naprej in smo tudi jo. Mi glede na tej konvenciji, ne, je bilo malo nenavadno, ne, ker je bilo zdokrat nov, ne, ker je žito ne bila škapa. Jaz sem pa govoril o nujni potrebi po politiki do voda, ne. Jaz sem bil polno, polno kufer vode, ne. Jaz sem pa govoril o tem, kako je treba paziti na vode, in se so prezebali, in so rekli, kje so že vendar klimatske spremembe, ne, da nam bilo toplo. In jaz sem govoril po problemu vode in vode je pa vse po vso, ne, tako da imel sem malo nesrečen, ne. Ampak kljub se bolj, ne, če se malo, če res na resno stvar in to je, jaz sem, mi smo tudi povedali, kako približno se predstavljamo. Ne? Predvsem je ta neprejetna ukrepe, ki so imali, ki so ukrepi, hkrati in s tem določim ukrepi dosežemo več ciljev. Ne? Recimo to predvsem so energetska varčnost in določene stvari, kjer ne? Hkrati zmanjšujemo emisije in hkrati povečujemo in zmanjšujemo stroške energije, energentov in tako naprej. Najtežja zadeva pri zmanjševanju emisij ne je industrija, ta se je zelo dobro prilagodila, predvsem je šla vsa na plin, kaj si se je to veliko vodik, ampak še koliko toliko znosen. Najtežji problem bo seveda promet. Ne. Tu pa v tem trenutku Slovenija nima prave strategije. Ne. Kot država, ima neke globalne, tisto, kar si dajo na pamet zacitirati, da treba dati tovornjake na železnice, ne. Kjer je železnica, ne? Kje so vagoni, ne? Bilo pa kje so tovornjaki, ne? Na cestah. Ne? Potem je pa seveda še hujši problem, pa bo seveda problem mestnega in premestnega prometa, ker ta generira izjemno veliko prometa in seveda tudi emisij. In tu pa problem zdaleč od tega, da bi ga nastavil. Če se ljudje recimo preselili 60 km iz Maribora ven in se vozijo vsak dan, ne? Potem je torej sprašena poselitev, kako boste organizirali racionalni javni prevoz in tako naprej. Tako da je bo to, ne gre za vprašanje, da ljudje nočejo, ne? Ampak ljudje večkrat, da bi slotili, ne morejo. Ne, ne morejo. Ne? In je to zelo kompleksen problem, ki ga je treba rešiti. Jaz mislim, da je nujno uvajanje tirnega prometa v mestu Maribor,
Celje, celjska regija, verjetno posebej med Velenjem, Celjem in Raškim. Marija je Ljubljana, ljubljansko območje, širša, tako je metropolitanska Ljubljana, mi smo pravi, mali bo tem to imeli. In seveda povarno. Nujno vajanje temega pomena nazaj. Vrsto razlogov, da ne bom govoril, ampak to so izjemno velike investicije in brez države, to ni mogoče. Ravno včeraj sem postavil vprašanje, ki smo obravnavali deklaracijo izhodišča za evropsko politiko, za Evropske za leto 2009. Ravno ta problem in je rekel državni sekretar, da je primestni in primestni promet, to je v pristojnosti lokalne skupnosti. Se vam res zdi, da ista ideja ne more v dveh glavah zrasti? Res mislite, da politične stranke prepisujejo ene od drugih, oziroma če, kje ste toliko inovativni v svojem programu? Tako da še pozadno, ne? Da smo pač rekli, da danes se čujemo z nekaterimi omejitvami naravnih virov, klimatskih sprememb, do žive družbe in tako naprej. In seveda, ob vseh teh virih, ki so omejeni, seveda pa imamo neko zadevo, ki je načelo neomejena in to je seveda človeška kreativnost. In to je naša poanta tega programa in na tem tudi gradimo. Če so drugi prišli do podobnih zadev, ne, pa če vidiš 14-dnevno zamudo, nas to prav neč ne moti. Ne. Ker seveda kreativnost je pa tudi do določene mere, ne, javno dobrina. Skratka, da je to.